Povsod po svetu v decembru otroci in odrasli pričakujejo dobre može. V Sloveniji imamo zdaj tri Miklavža, Božička in Dedka Mraza, kraj, kateri pride in kaj prinese, ni toliko pomembno. In čeprav je od nekdanjega obdarovanja, drobnega darila, predvsem pa pozornosti in druženja danes ostalo bolj malo, pa se jih otroci še vedno razveselijo. Vsi, tudi na pušči, kjer je obdarovanje otrok prav tako postalo tradicionalno. Letos je dobilo darila 79 otrok. Gre za tradicionalno prireditev obdarovanja otrok, gre za osnovno šolske otroke. Tudi letos je na seznamu, ki ga je pripravil Božiček, bilo 79 otrok. Vsi so dobili pač božična darilca. Dobesedno cela vas pa se je zorganizirala, tako da smo pač pripravili prireditev. Prireditev je bila na nivoju kot vsako leto. Otroci so za letos rekli, da jih je pa letos pravi Božiček obiskal, tako da sam ocenjujem, da gre za neko splošno zadovoljstvo, ne samo pri najmlajših, ampak tudi starši so bili zadovoljni in prav je, da pač približamo pač to radost tudi našim otrokom. Vse dobre stvari se morajo ponavljati in tudi ta dogodek se bo naslednje leto ponovil, tako da že smo že razmišljamo za naslednje leto, zagotovo bomo tudi prireditev dvignili na višjo raven, tako da tudi verjamem, da bo nekaj otrok zraven prišlo na ta seznam, tako da bomo tudi za leto, ki prihaja, pač poskrbeli, da bodo naši najmlajši imeli pač ta enkratni trenutek, stik z Božičkom.